obisk vzorčne kmetije v Porabju. Tradicionalni kulturni maraton na gimnaziji Franca Miklošiča Ljutomer. V rubriki izpostavljeno Renata Škerget. Prijetno pozdravljene, drage gledalke in gledalci. Dobrodošli v še eni izdaji oddaje Dogodki. Tokrat smo za vas pripravili zanimive vsebine, zato ostanite z nami. Na Gornjem Seniku že skoraj desetletje deluje slovenska vzorčna kmetija s ponudbo domače lokalne hrane in čudovitim razgledom na okolico. Z njo upravlja razvojna agencija Slovenska krajina, ki tekom let vztrajno dela na izboljšanju ponudbe za domače in tuje goste. Razvojno agencijo Slovenska krajina je leta 2006 ustanovila Zveza Slovencev na Madžarskem z namenom, da svojim delom prispeva k razvoju slovenskega Porabja na področju gospodarstva, kmetijstva in turizma. Pod njenim okriljem je pred leti zaživela slovenska vzorčna kmetija na Gornjem Seniku. Pobudnik slovenske vzorčne kmetije je bil gospod Dejan Židan, takratni minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. V celoti je bila financirana s strani Republike Slovenije in sicer s strani Urada za Slovence v zamejstvu in po svetu in s strani Ministerstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Zgradba se je začela v letu 2012 in kmetija je bila predana v letu 2015. Bila je predana razvojni agenciji s predano nalogo, da kot dober gospodar delamo na tej kmetiji. Slovenska vzorčna kmetija se ukvarja živinorejo, poljedelstvom, sadjarstvom in stacionarnim ter izletniškim turizmom. Gostom ponujajo možnost nastanitve v dveh apartmajih in eni dvoposteljni sobi, skupno lahko sprejmejo 12 oseb. Restauracija, v kateri ponujajo lastno pridelano hrano, je odprta ob sobotah in nedeljah, pa naenkrat sprejme 45 gostov. Skupine ob predhodnih rezervacijah sprejemajo tudi med tednom in teh je kar nekaj. Kmetijo so tekom let nekoliko posodobili, njeno ponudbo pa dopolnili. To jim je uspelo tudi preko sredstev pridobljenih na evropskih projektih. Eden takšnih je bil projekt Green Exercise, ki je bil namenjen razvoju turizma. Smo izoblikovali zeleni park okoli kmetije in sicer smo postavili fitness park za odrasle, tudi park za otroke z raznimi igrali ter počivališče s peči, kjer pa tudi v poleti organiziramo razne piknike. Tudi v okviru tega projekta smo še nabavili 10 kolesov, da naši turisti lahko odkrijejo Porabje tudi na kolesah. Uspešno so izvedli tudi projekt Etosland, ki v ospredje postavlja turizem in lokalne produkte. Pa nam je uspelo zastakleniti teraso, s katerim smo razširili kapaciteto naše restauracije in tudi smo postavili hišo saun, ki ga lahko uporabljajo tudi turiste in naše gostje. Naš glavni cilj v okviru tega projekta je bil, da smo angažirali lokalne predelovalce in pridelovalce, da naj se registrirajo svojo dopolnilno dejavnost, saj to je predpogoj za odkup njihovih izdelkov. In lahko rečem, da smo bili uspešni, saj sedaj v Porabju imamo kar 6 registriranih lokalnih predelovalcev in seveda mi njim pomagamo tudi pri promociji njihovih izdelkov, ker tudi v okviru tega projekta smo izoblikovali malo trgovinico lokalnih produktov na kmetiji. Trenutno so v pričakovanju rezultatov prijav na 2 evropska projekta. Želimo nadaljevati projekt Etosland in zdaj bo to Etosland Experiences, to spet bo namenjen razvoju turizma in lokalnih produktov. Drugi projekt pa je bil namenjen prav turizma in zdaj seveda čakamo na rezultate in upam, da bodo odobrili te projekte, potem pa se bomo začeli z delom. Razvojna agencija Slovenska krajina je leta 2021 postala organ, ki opravlja operativno delo pri programu spodbujanja gospodarske osnove avtohtone slovenske narodne skupnosti na Madžarskem, ki ga financira Republika Slovenija.
Vsebuje dva ukrepa. Prvi ukrep je razvoj gospodarstva, drugi ukrep pa je razvoj turizma in lokalnih produktov. Sedaj oziroma v tem letu je bil objavljen razpis, sedaj v fazi ocenjevanja projektov in potem podpis pogodb pa bodo mogoče v naslednjem mesecu. V okviru programa so izvedli tudi lastne investicije. Ena je bila v hiši jabolk. To je drugačna predelovalnica. Jabolko, ki oberemo, najprej probamo prodati kot svežo jabolko, ampak ostali del pa predelamo v sok. In zdaj smo razširili kapaciteto naše predelovalnice in tudi tam bomo izvedli drugo našo investicijo, to pa dogradnja hiše jabolk, ker zdaj enostavno nimamo kapacitete oziroma nimamo prostore za skladiščenje naših kmetijskih strojev, naših kmetijskih mehanizacij in zato potrebujemo dograditi hišo jabolk. Druga investicija pa je vključevala energetsko sanacijo kmetije. In sicer smo postavili sončno elektrarno na hlevu. Lahko rečem, da pokriva 80% naše porabe. Ena od prioritet razvojne agencije je tudi spodbujanje mladih na območju porabe k učenju slovenščine, zato pripravljajo razne dogodke, delavnice, na katerih predstavljajo prednosti in priložnosti, ki jih poznavanje slovenskega jezika prinaša. V prihodnje načrtujejo, da bodo za te aktivnosti uredili primerne prostore. Razvojna agencija je lastnik ene parcele tukaj pod kmetijo, in sicer kar je tudi ena stara hiša in želimo izoblikovati razvojni center za otrok. In to bi izgledalo tako, da lahko izvajamo razne dogodke, razne delavnice tam v tej stavbi, seveda s pomočjo slovenskih animatorjev, ker tak je najlažje se učiti slovenščino, ko na primer animatorji oziroma učitelji ne znajo madžarskega jezika, ampak govorijo samo po slovensko in potem učenci oziroma učenci in učenke so, bi rekel, da malo forsirani tudi, da uporabljajo jezik, slovenski jezik in da naj se naučijo. Tekom leta na vzorčni kmetiji beležijo obiske številnih gostov. V nastanitvah so v 80% to domači turisti, v restavraciji pa jih je veliko tudi iz Slovenije in Avstrije. Zaradi precejšnjega povpraševanja razmišljajo, da bi morda v letošnji poletni sezoni vrata restavracije imeli odprte tudi ob petkih. Gimnazija Franca Miklošiča Ljutomer že dobri 20 let ob koncu šolskega leta za dijake in dijakinje pripravljajo kulturni maraton, pod katerim se odvijajo številne kulturne in ustvarjalne dejavnosti. Korenine kulturnega maratona na gimnaziji Franca Miklošiča Ljutomer segajo v leto 1998, ko so ga sicer v nekoliko drugačni obliki pripravili prvič, letos pa se torej odvija že 26. Ta kulturni maraton, ki bi naj skoncentrirano združeval najrazličnejše kulturno-umetniške vsebine in ustvarjanje, v katere so sprva bili vključeni dijaki naše šole in bi naj zaznamovali nekako trip dogajanja v mestu Ljutomer, je skozi 20 let doživlja različne spremembe. Ta format, ki ga izvajamo letos, smo uvedli v bistvu lansko leto, 25. ponovitvi izvedbe, tako da v bistvu kulturni maraton začnemo začetku meseca maja. Minuli konec tedna se je tako v Ljutomeru odvil že 10. filmski festival Student Cuts, na katerem je bilo predvajanih 116 filmov iz 39 držav. Kulturni maraton pa bo do konca šolskega leta obsegal kar 24 prireditev. Na teh dogodkih aktivno sodelujejo naši dijake kot ustvarjalci skupaj s zaposlenimi kot mentorji. Zraven potem sodelujejo tudi drugi. Aktivno smo soudeleženi tudi pri prireditvah, ki jih ne organizira naša šola, ampak druge šole. Ta konec tedna bo kulturni maraton nekoliko bolj športno obarvan. Tradicionalno
cela šola, tako dijaki kot zaposleni, se odležimo maratona treh src v Radenci, kjer potem nekateri tečejo, drugi se odeležimo pohoda. Obeležili bomo tudi Dan Evrope, letos še seveda posebej ob 20. obletnici vstopa Slovenije v Evropsko unijo. Simbolično se bomo poslovili od dijakov četrtih letnikov, ki bodo na torek 21. maja zaplesali ulično četvorko na glavnem trgu. Nato v sredo 22. maja sledi parada učenja, ki je v okviru tedna vseživljenjskega učenja, ki po celi Sloveniji potekajo od 10. maja do 16. junija, ponovno organizirajo po šestih letih. Ta bo na glavnem trgu v Ljutomeru in sicer v obliki festivala vseživljenjskega učenja. Pod ta festival nekako spada ene vrste, da se predstavi, da se pokaže en taki, rečemo v narekovajih, sejemski tip, da ljudje vidijo, da je vseživljenjsko učenje nekaj, kar je v bistvu res namenjeno vsem. Tako smo tudi naš program zasnovali na način, da bomo ob devetih imeli na glavnem trgu potem otvoritev, odprtje te parade in od devetih do desetih imamo okroglo mizo, na temo od hobija do poklica. Od desetih pa do enih pa bomo imeli na glavnem odru program različnih zavodov, društev, kjer se bodo lahko predstavili s tistim, kar oni počnejo oziroma s tistim, kar oni v vsakdanjem življenju delajo. Spremljevalni del odrskega nastopa bodo tudi številne stojnice. Kjer se bodo prav tako predstavila razna društva, različni zavodi, tu bodo pa res predstavili recimo te stvari, kako lahko ti potem ene stvari, ki so neformalne, kako se na neformalni način potem se da še tudi vseživljenjsko učiti oziroma zbirati neke veščine, nadgrajevati, pridobivati različne kompetence in tako naprej. Parada učenja bo primerna za obisk vseh generacij. Od vrteških, se pravi od otrok iz vrtca pa do, včasih so rekli 99+, se pravi, vabljeni so vsi na ta dan, na ta dogodek, da pridejo, da si pogledajo program, da si pogledajo, kaj se bo dogajalo na stojnicah. Istočasno bomo mi potem tudi še pripravili stvari za vrteške, za okoliške vrtce, se pravi za otroke, različne delavnice. Knjižnica Ljutomer bo imela pravlične ure za otroke iz osnovne šole, tako da bo potem ta neki vrvež na glavnem trgu, se pravi od tistih malčkov pa vse do starejših. Si želimo, da bi bil pač ta vrvež tudi na glavnem trgu, da bi potem res bil to festival tega vseživljenjskega učenja. V okviru kulturnega maratona bodo gostili tudi nekatere bivše dijake. Med njimi naprimer študenta Akademije za gledališče, režijo, televizijo in film Matica Dominka z njegovim nagrajenim filmom oziroma nominiranim filmom Smrt. Ta bo gimnazijo obiskal 31. maja. Junijsko dogajanje pa odpirajo z glasbeno pomladjo na terasi šole 6. junija. Kjer seveda vabimo predvsem starše, pa tudi zunanjo publiko. Predstavili se svojimi deli, se bodo dijaki prvega in drugega letnika umetniške gimnazije. Aktivno smo vključeni v Grossmanov festival. Potem zadnji dan pouka se družimo na ljutomerskem kopališču in tradicionalno šolsko leto oziroma pouk zaključimo z zaključno akademijo, kateri damo naslov odsev, kjer pregledamo celoletno dogajanje na šoli in potem nagradimo najuspešnejše dijake, ki so se svojimi uspehi zaznamovali to šolsko leto na državni oziroma mednarodni ravni. Številni dogodki kulturnega maratona na gimnaziji Franca Miklošiča Ljutomer bodo odprti tudi za širšo javnost. V studiju smo gostili prejemnico priznanja Zlati znak, ki ga ob Mednarodnem dnevu medicinskih sester podeljuje Zbornica zdravstvene nege in babištva, Renato Škerget iz Zdravstvenega doma Ljutomer.
Renata Škrget, prejemnica zlatega znaka, najvišjega priznanja zbornice zdravstvene nege in babištva, sicer pa vodja patronažnega varstva v zdravstvenem domu Ljutomer ter tudi pomočnica direktorja za zdravstveno nego v omenjenem domu. Prijazen dober dan v našem studiju. Lepo pozdravljeni. Kot smo navedli že v uvodnem, bomo rekli pozdravu, ste torej prejemnica zlatega znaka. Iskrene čestitke seveda najprej tudi z naše strani za tako visoko čast, bomo rekli. In vprašanje seveda, kaj vam ta znak, ta čast, to priznanje vam kot medicinski sestri v tem poslu tudi pomeni? Ja, hvala lepa za lepe želje. To priznanje, bi rekla, je le znak temu, kar delam. Se pravi, da delam dobro v svojem poklicu, ne samo sama. Rečem vedno tudi, da to ni priznanje samo mene, ampak tudi vsem mojim kolegicam, kajte en človek ne zmore sam nič, skupaj pa lahko naredimo veliko. Pa če se morda vrneme v vaše šolske klopi, kako ste takrat se odločili za ta poklic, torej da boste postali medicinska sestra, ste morda imeli tudi kakšen vzor ali kolebali med kakšnimi različnimi možnostmi takrat? Ja, za poklic medicinske sestre sem se v bistvu navdušila že v otroštvu, se pravi v nižjih razredih osnovne šole. In sicer moja babica je bila sladkorna bolnica in je prejemala inzulin, katerega je dajala moja mama. Ob tem sem se tudi jaz priučila dajati inzulin in nekako tako od takrat naprej sem želela postati medicinska sestra, kot vzor pa mi je bila tudi mamina teta Katarina Vinčec, ki je bila takrat višja medicinska sestra in pa tudi nekoč ravnateljica srednje zdravstvene šole. Vedno je bila čutna, empatična, prijazna, nasmejana in vedno nekako sem jo imela pred očmi, taka bi želela biti tudi jaz. In kako se spominjate tistih šolskih dni, učenja? Verjetno je bila situacija nekoliko drugačna kot dan danes. Moram povedati, da sem se vedno rada učila, še vedno se rada učim, se pravi, ker učimo se celo življenje, je nekako moj moto. Šolo sem hodila z veseljem, se pravi, prejemala vsa znanja, vedno sem tudi želela svoje znanje nadgrajevati in pa prenesti v prakso. Ves čas šolanja pa sem imela eno vodilo biti dober in pa prijazen do ljudi in pa če je v moji moči tudi pomagati. Kaj bi bili, če ne bi bili medicinska sestra? Ja, še enkrat bi se odločila za poklic medicinske sestre, zato nekako dojemam poklic medicinske sestre kot svoje poslanstvo. Sedaj ste že 24 let zaposleni v zdravstvenem domu Ljutomer, predtem 2 leti v Lendavi. Verjetno ste skozi leta tudi nekako podrobneje spoznali ta poklic in se naučili, kako biti takšna oseba, kot pravite, da ste kot medicinska sestra. Kako se spominjate teh prvih začetkov, tistih rednih začetkov na delovnem mestu medicinske sestre? Svojo poklicno pot sem začela v zdravstvenem domu Lendava kot pripravnica in potem s kroženjem v bolnišnici Murska Sobota, potem v kliničnem centru Ljubljana in nekako ves čas svoje poklicne poti se vzgajaš, bi rekla, učiš se in z leti postaješ tudi modrejši, strokovnejši in pa nadgrajuješ samo svoje znanje, bi rekla, in pa svoje izkušnje, ne? In jih tudi deliš z svojimi sodelavci in pa seveda z mlajšimi sodelavci, kar je zelo pomembno. Skozi leta ste tudi sami nadgrajevali svoje znanje, si pridobili torej dodatne izkušnje? Ja, tako. Po srednji zdravstveni šoli sem se vpisala na višjo zdravstveno šolo v Maribor, pridobila sem poklic višje medicinske sestre. Potem sem opravila pripravništvo, po pripravništvu sem se vpisala na visoko zdravstveno šolo, ki se je takrat ustanovila in postala diplomirana medicinska sestra. Po tistem, ko sem že nekaj časa delala, sem se pa vpisala na specializacijo patronažne zdravstvene nege, se pravi po diplomski študij in pa še pred približno 5 leti sem naredila magisterij iz zdravstveno-socialnega menedžmenta. Torej ste si nabrali kar lep nabor znanja in izkušenj. Tako in mi pridejo pri mojem delu zelo prav. Sicer pravite, da tudi z mladimi nekako delate, na kakšen način jim predajate svoje izkušnje, svoje znanje?
Ja, zelo rada delam z mladimi, sem tudi mentorica mladim, se pravi tako dijakom zdravstvenih šol, kot tudi študentom vseh naših fakultet iz Slovenije. Naj povem, da smo v Zdravstveni dom Ljutomer tudi učni zavod, kar nam je v velik ponos, ta naziv moramo ohranjati, se pravi potruditi tudi, ne, prejemati mlade, kar nas še posebej veseli. Rada sem mentorca mladim, jaz predajam njim svoje znanje, jaz pa se tudi od njih naučim zelo veliko. In moram povedati, da tudi izmed naših pripravnikov in pa študentov pozneje pridobivamo svoje sodelavce, na kar smo zelo ponosni. Pa je med mladimi dan danes še zanimanje za ta poklic, torej se še vpisujejo v srednjo zdravstveno šolo? Rekla bi, da se vpisujejo in pa je zanimanje. Še kar veliko bom rekla, težava nastane takrat oziroma žalosti me, ko vidiš, da se nekateri oddelki zapirajo po bolnišnicah predvsem, ker primanjkuje kadra zdravstvene nege. Kajti rekla bi, da je tudi zdravstvena nega steber našega zdravstva in brez kvalitetne zdravstvene nege tudi zdravstvo ni tako močno in podkrepljeno, ne? Tako da je potrebno vlagati v mlade in pa moramo znati živeti z mladimi, se od njih tudi, bom rekla, veliko lahko naučimo. Kot pravite, primanjkuje torej kadra v določenih, bomo rekli, bolnišnicah, odsekih Slovenije, bolj v določenih manj. Kaj menite, da je ključen razlog, da torej kader, čeprav morda izobražen, vseeno potem raje, bomo rekli, zaplava v druge poklicne vode, ne v te, v katere se je izobrazil? Ja, rekla bi, da je, se pravi, poklic medicinske sestre kar zahteven in težak poklic. Če se za njega odloči, se moraš odločiti z srcem, moraš biti empatičen in pa tudi strokoven. Tukaj odgovarjaš za življenje ljudi in je odgovorno. Predvsem bi pa rekla, da verjetno razlog za odhod iz, se pravi, svojega poklica je delo v turnusih, se pravi, dopoldan, popoldan, nočno in pa vikendi in pa bo tudi velika odgovornost, ne? In pa delo čez vikende, seveda, kjer tega mogoče v drugih poklicih ni. Razlog pa je tudi verjetno v prenizkem plačilu. Tako kadra zdravstvene nege, kakor tudi vseh zaposlenih v zdravstvu. Menite, da bo strani države prišlo v kratkem do takšnih korenitih sprememb, da vseeno takega pomanjkanja določeni oddelki ne bi čutili, kot ga čutijo trenutno? Ja, jaz sem vedno optimistka in upam in želim si, da bi se stvari obrnile na bolje. Ne? K temu pa lahko doprinesemo vsi skupaj, se pravi z pogajanji, tako na nižjih nivojih, se pravi zdravstvo, kakor tudi na višjih nivojih, se pravi na državnem nivoju. Tako da želim si in pa sem, se pravi, optimistka glede vsega. Ne? Po vašem mnenju, kakšna oseba mora biti medicinska sestra? Kaj mora ta od sebe dajati tako pacientom kot okrog sebe? Medicinska sestra mora biti empatična, strokovna, prijazna, odprta, znati mora poslušati in pa potem pomagati ljudem. Ne? Kateri so ključni izzivi, ki jih ta poklic prinaša? Nekatere so izpostavile glede delavnika in tako, ampak sicer verjetno, ker se soočamo z ljudmi, z boleznimi, z ne nazadnje tudi smrtjo, prinaša to verjetno tudi neko težo samemu človeku. Tako, jaz kot patronažna sestra lahko povem, da v bistvu se srečujemo z vsemi stanji, se pravi, življenjskega obdobja. Srečujemo se, se pravi, od rojstva do smrti z našimi pacienti in je zelo pomembno tako naše preventivno delo kot tudi kurativno delo. Se pravi, veliko lahko naredimo z zdravstveno vzgojo, z svetovanjem, spodbujamo ljudi, se pravi, k ohranjanju in vzdrževanju njihovega zdravega življenja, hkrati potem pa tudi, ko že bolezen nastopi, da jim tudi v teh stanjih pomagamo, da izboljšamo zdravstveno stanje oziroma, če gre za kakšno, se pravi, celjenje kakšnih ran, da te rane tudi zacelijo, da so potem pacienti zadovoljni. To je tudi moje zadoščenje, ko zaceli rana, takrat je pacient tudi zadovoljen, bom rekla. In nekako tisti žar v očeh pacienta, stisk roke, hvala vam, oziroma veliko krat povedo tudi, ko prideš k hiši, hvala Bogu, ste prišla moja rešiteljica, te navdihne, se pravi, z eno energijo, z elanom za naprej za delo, oziroma je to tudi kot ene vrste plačilo, bi rekla, za to, kar delamo. Se je samo delo od začetka vaše, bomo rekli, poslovne poti pa do danes kakorkoli spremenilo v smisli odnosov, zahtevnosti, večjega bremena, manjšega morda?
Ja, zahtevnost, bom rekla, se stopnjuje z leti, kajti vemo, da razvoj medicine zdravstva gre naprej, temu moramo slediti, se pravi, novim metodam, tehnikam zdravljenja. Mi v zdravstvenem domu Ljutomer, bom rekla, da kar sledimo temu, je posluh vodstva in dobimo, se pravi, vse sodobne stvari, materiale, kar rabimo pri sodobni oskrbi vseh naših pacientov. Rabiš tudi vedno več znanja, zato je še posebej pomembno, da se medicinske sestre ves čas svoje poklicne poti tudi nenehno izobražujemo in svoje znanje nadgrajujemo, kajti s tem lahko nudimo le kakovostno zdravstveno nego. Torej, prejemnica Zlatega znaka ste, med drugim pa tudi prejemnica znaka požrtvovalnosti strani Vlade Republike Slovenije, ki je prišla v vaše roke nekako za vaše zasluge v času soočanja, spopadanja s koronavirusom. Kakšne so bile nekako aktivnosti, delo takrat in tudi vaše stopnje, ki so doprinesle do tega, da ste to priznanje dobili? Ja, tisto bi rekla, je bilo res nekako posebno obdobje. Včasih smo se pohecale s kolegicami, da je bilo to kot eno vojno obdobje, se pravi vojne razmere. Na te razmere nismo bili pripravljeni. In smo se morali v začetku zelo, se pravi, znajti, se pravi, po svojih najboljših možnostih je vsak od nas prispeval najboljši delež. Jaz sem bila s strani ministrstva imenovana tudi v koordinacijsko skupino, se pravi za pomoč domovom, socialno-varstvenim domovom Pomurja v podporo. Pri tem sem učila, se pravi, spostavljati cone, se pravi rdeče, zelene cone. Potem sem učila ljudi pravilnega oblačanja, osebne varovalne opreme. Bila sem pa tudi skrbnica oziroma nekako organizatorka kadra v domu starejših občanov Ljutomer, ki so prihajali na pomoč pri izobraževanju leteh, nameščanju, njihovi oskrbi, se pravi, podpore, tudi za njih je trebalo skrbeti v njihovem prostem času, ker v tistih prvih valih, kot vemo, niso smeli v domače okolje in smo jih nameščali v našem okolju, se pravi, tako da ja, je bila kar široka vloga, katero sem upravljala z ponosom in sem vesela ter ponosna, da se je lahko rečemo zaključila v takem obdobju, da se ni preveč, se pravi, raztegljeno na daljše obdobje in da ni, hvala Bogu, ni bilo preveč žrtev, ne, tudi med nami. Znak, zlati znak ste prejeli ob Mednarodnem dnevu medicinskih sester, ki ga zaznamujemo 12. maja. Letos sta pod geslom Glas medicinskih sester, vizija za prihodnost zdravstva. Kako gledate na to geslo? Ja, v bistvu to geslo pove, da smo medicinske sestre pomembna hrbtenica, bi lahko rekla, v zdravstvu, se pravi tudi steber, pomemben člen in da je treba vlagati tudi v zdravstveno nego v medicinske sestre, kot smo se že pogovarjale, se pravi, medicinske sestre treba izobraževati, znanje nadgrajevati, tudi z različnimi študijami lahko doprinesemo z raziskavami, se pravi, da dokažemo, da je res pomembna zdravstvena nega, da je njen delež zelo pomemben pri ohranjanju zdravja našega prebivalstva in z medsebojnim sodelovanjem, med timskim sodelovanjem lahko naredimo skupaj največ za ljudi. In to je tudi, bomo rekli, tako vaše geslo in vaše sporočilo medicinskim sestram, bodočim medicinskim sestram, pa morda tudi na nazadnje ljudem, ki se z njimi vsakodnevno tudi srečujejo. Tako, jaz bi rekla, da skupaj lahko naredimo dosti, ena sama oseba ne more nič. Biti moramo empatični, prijazni do ljudi, v ljudeh iskati le dobro, en drugemu pomagati, znati moramo medgeneracijsko živeti in tako smo lahko le uspešna in pa srečna družba. Renata Škrget, vodja patronažnega varstva v zdravstvenem domu Ljutomer in pomočnica direktorja zdravstvene nege, jaz se vam na tem mestu najlepše zahvaljujem za obisk in vam želim uspešno tudi na vaši prihodnji poti, pa torej ob koncu še enkrat iskrene čestitke. Hvala lepo, najlepša hvala za povabilo, vse dobro tudi vam, na svidenje. Za danes je bilo to vse. Preživite lep konec tedna in se vidimo naslednjič.